Lepo pozdravljeni. Nahajamo se v Podvinu pri Polzeli, pod goro Oljko. Trenutno se odvija državno prvenstvo gluhih v orientacijskem teku, ki ga organizira Društvo oseb z okvaro sluha Celje v sodelovanju s Športno zvezo gluhih Slovenije. Prijavilo se je 18 tekmovalcev, od tega 12 moških in 6 žensk. Razporejeni so v različne starostne kategorije. Tekmovalci se bodo danes preizkusili v tej zahtevni in dinamični disciplini, kjer so ključnega pomena hitrost, zbranost, orientacija ter dobra telesna pripravljenost. Spomnim se, da smo pred približno 8 ali 10 leti organizirali državno prvenstvo v orientacijskem teku v mestu in parku v Celju, kjer je bilo veliko lažje. Tekmovalci so zelo hitro končali in prispeli na cilj. Letos pa je bilo drugače. Proga je bila zahtevnejša zaradi klancev in manjših hribov. Res je težko. Prve točke, številka 45, nikakor ne morem najti. Tečem gor in dol po klancu, a je še vedno ne najdem. Zdaj si bom malce odpočila in se umirila. Potem se bom res potrudila, da bom našla to točko. Gremo, zmorem. Tekmovalci so že v gozdu, kjer se trudijo in iščejo prave točke. Časa imajo še dovolj. Kljub naporu se trudijo in jim tudi gre odlično. Drug drugemu pomagajo in se spodbujajo med seboj. To je pravi ekipni duh. Padel sem, ko sem se spotaknil, nisem opazil grbine po poti. Na srečo so mi pomagali, da sem vstal in nadaljeval pot. Trenutno smo pri zadnji ciljni točki, kjer čakamo tekmovalce. Zanima me, kdo je bil najhitrejši in najbolj natančen. Ni bilo enostavno. Točko številka 34 sem iskal skoraj 10 minut. Tekel sem sem ter tja, potem pa jo končno našel. Dalje mi je šlo bolje in uspelo mi je priti do cilja. Bilo je super, čeprav precej zahtevno. Točke so bile zelo skrite v grmovju, okoli katerega sem večkrat tekla. Sodelovali sva in točke lažje našli. Državnega prvenstva v orientacijskem teku sem se udeležil že 4. ali 5. Nazadnje sem bil na državnem prvenstvu pred 2 letoma v Idriji, kjer sem osvojil 3. mesto. Prvo in drugo mesto sem prav tako že osvojil. Potreboval sem malo gibanja. Treba je bilo razmišljati in se truditi najti pravo pot. To je bila zame kot pustolovščina.
Danes sem se počutil dobro, čeprav je bila pot težka. Nazadnje sem bil na orientacijskem teku na Krškem, kjer sem tudi osvojil prvo mesto. Danes je to moja druga zmaga. Prejšnja leta sem imel vedno smolo. Letos sem prvič osvojil drugo mesto. Nisem se vsako leto udeleževal orientacijskega teka, ampak imam res rad orientacijski tek. Z veseljem bom še prišel. Tudi jaz bom še prišel. Rad bi videl, da bi imeli slovensko reprezentanco v orientacijskem teku. Želim si, da bi mladi nadaljevali s tem športom, prav tako tudi različne starostne kategorije. Prvič sem tukaj in boril sem se do konca. Presenečen sem, da sem osvojil prvo mesto, saj tega nisem pričakoval. Imam pa izkušnje z orientacijskim tekom pri slišečih, kjer je tekmovanje še bolj zahtevno. Udeležil sem se ga približno 7 ali 8-krat. Že četrtič sem tukaj. Letos je bila pot v gozdu res malce zahtevna, a vseeno mi je uspelo priti do cilja in uspešno osvojiti drugo mesto. Sodnikom je vse potekalo dobro. Proga je bila zahtevnejša, točke so bile težko skrite. Glavno je bilo, da je vsem uspelo. Pozna se, da lansko leto ni bilo tega tekmovanja. Važno, da sem prišla do cilja brez poškodb. Vesela sem, da sem dobila medaljo. To ni moja prva medalja. Že 10 let tekmujem. Ta orientacijski tek poteka že dolga leta. Včasih je bila udeležba zelo visoka. Ko sem začela, nisem imela dobrih rezultatov, velikokrat sem bila diskvalificirana. Zdaj mi že kar gre, čeprav je res težko, saj potekam po gozdu. Hotela sem se že predati, a me je spodbujala, da mi bo uspelo in da bom našla točko. Po dolgem času sva jo res našli. Nato sva še naprej sodelovali in nama je uspevalo najti kontrolne točke. Na koncu sva dosegli odličen rezultat. Orientacijski tek je odličen za gibanje, poleg tega je v naravi zelo lepo. Udeležujem se tudi tekmovanj slišečih. Žal se trenutno zaradi službenih obveznosti manj udeležujem tekem gluhih. Ko sva prispeli na cilj, sva bili veseli in sva klepetali, nato pa so naju obvestili, da sva diskvalificirani, saj nama je manjkala 1 točka. Hitro sva se vrnili v gozd in jo našli, nato pa spet prišli na cilj. Tako je ona osvojila prvo mesto, jaz pa drugo. A to ni bilo tako pomembno, saj sva obe osvojili prvo mesto.
Vsi so bili navdušeni, polni strasti in veselja do teka, kar je res super. Dan je bil tudi čudovit in sončen. Vsi so prispeli na cilj, razen enega, ki je nekoliko zaostajal, zato smo ga dolgo čakali. Nekatere od nas je to zaskrbelo, a na koncu je srečno prispel na cilj. Bravo vsem! Današnje tekmovanje je bilo res zanimivo, napeto in dolgotrajno. Tekmovalci so na koncu srečno prispeli na cilj in to največ šteje. Prejeli so tudi zaslužene medalje.